Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Prisluhnite zgodbam posameznikov, ki verjamejo, da le sanjati o boljšem svetu ni dovolj. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Pozdravljene, drage poslušalke, dragi poslušalci, v drugi epizodi tretje sezone podcasta Ustvarimo boljši svet, ki ga v tej sezoni ustvarjajo kar dve. In sicer moje ime je Tina Cipot, sem korporativna komunikatorka v Lidlu Slovenija, z mano je pa Urška Hac, ki je športnica, Lidlova ambasadorka Lidlove vitalnice in pa za moje pojme ena tistih, ker če me bo kdo premaknil, da sem začela premikati, se bo to Urška. Mave pa, zdravo Urška, živjo. Mave pa tudi eno zelo krasno gostjo in sicer je to športna pedagoginja in športna navdušenka, doktorica, profesorica Tjaša Filipčič. Sem zelo vesela, da si vzela čas za naš klepet in za naš podcast, tako da dobrodošla v našem mini studiju. Ja, najlepša hvala, ker ste me povabili. Bom jaz kar predala besedo Urški, ker vem, da se je zelo pripravljena, naredila je domačo nalogo. Res je, živjo. Jaz sem mogla narediti domačo nalogo, zato ker ti nam je predstavila idejo, da bi... A se lahko tikala? Se, absolutno. Ok, da bi te gostili. In sem mogla malo pogledati, itak sem pogledala malo znanstvene članke, malo publikacije. Predvsem pa, ko sem upisala v Google Tjaša Filipčič, mi je vrgal ven kar nekaj zapisov o delu z osebami s takšnimi ali drugačnimi oviranostmi. In vezano tudi v bistvu na hribe, na gore, da jih pelete v hribe, to mi je tako vzel pozornost, priznam. Sem temu namenila kar nekaj časa in moram te vprašati, zakaj hribi? Ja, če pogledamo malo okrog sebe, vidimo, da imamo res take naravne danosti in bi bilo škoda, da jih ne bi izkoristili. Pred leti se je name obrnil Jurček Novak in me povabil v projekt, ki ga zaimenujemo In Planinci, kjer želimo vključevati osebe z različnimi težavami v gibanje in seveda jih poskušamo peljati na različne cilje. Odvisno od njihove oviranosti. Mogoče potrebujemo kdaj kakšenega potiskati, imamo tudi take posebne vajeti, s katerimi jih vlečemo, lahko recimo po makadamski poti, nekateri imajo električne pripomočke. Skratka, res tukaj nekje prilagajamo opremo posamezni invalidnosti in poskušamo priti do cilja. Nekateri pridejo recimo v tamar, drugi se lahko spnejo na nek višji hrib, tretji res dosežejo goro, za katero mislimo, da ne bomo nikoli skupaj prišli do vrha. Najna gostja, doktorica Tjaša Filipčič, si še posebej prizadeva za razvoj kakovosti življenja oseb s posebnimi potrebami. Sodeluje s Fakulteto za šport, Specialno olimpijado Slovenije, Zvezo delovnih invalidov Slovenije in Zvezo za šport invalidov. Aktivna je tudi v praksi, kjer v okviru Uri Soča in treh vrtcev v Kranju vodi gibalno-športno dejavnost predšolskih in šoloobveznih otrok z ali brez težav na področju gibanja. Predvsem pa je simpatična Gorenka, ki je kot se spodobi zaljubljena v gore. Moram povedati, da moj prvi priimek je bil Planinšek. Tako da mislim, da imam nekako že v svojem priimku dano. Ne? In se spomnim, že kot 6-letna punčka me je oče pelal na Storžič, neverjetno, da sem bila sposobna dosežiti vrh, tako da absolutno že od mejhnega malo počudujem te gore, mogoče zdaj v neki srednji odraslosti. Sem daj malo prelena, ampak kljub vsemu jih občudujem, pa večkrat bi lahko tudi sama šla na kakšno pot. Trenutno rada igram tenis, pa rada plavam, sem na kolesu, ampak absolutno igrajo planine, gore, tudi pomembno neko vrednoto v tem slovenskem prostoru. Pa moram omeniti, če tukaj je profesor Kristana, ki nam je na Fakulteti za šport res približal tudi ta predmet. Bila sem tudi v Nepalu, šla okrog Kanapurne, šla v Ekvador. Jaz to bih ne bi rekla, da je Lena. Ne. Nekje, mogoče, da najvišje, kar sem dosegla, je bilo 5500 metrov. Tako da. Ampak to je bil trekking, ampak tudi Slovenija je lepa in svet je tudi lep. Ko se recimo navežem ravno na to,
ljudje z oviranostmi. Ampak pustimo, ja, to je neka posebna tretma, na drugačen način se je treba takega podviga potem lotiti, ampak ko gremo v hribe, Slovenci smo zelo znani po tem, da so nam hribi blizu, da to radi počnemo. Jaz sicer ne. Klej, Urška, čist drug konc. Jaz sem pač hči Ravnice. Ampak vseeno, dejansko so hribi nekaj, kar ni nujno, da je to nujno Triglav ali pa nujno Stožič, ampak je lahko nekaj dost manjšega v okolici. Kako ti gledaš na to? Je to recimo en tak, bom rekla, začetni prvi korak k nekemu malo bolj sistematičnemu gibanju, recimo cele družine? Če sem se kaj naučila pri delu z osebami z oviranostmi, je to, da je pač potrebno najdeti prilagojeno pot. Torej, moramo v tem uživati. Če imamo mehne otročke, dajmo jim mogoče kakšno družbo, čakal nas bojo na vrhu in bojo rekli, mami, a si mogoče zašla? Skratka, ne bo nobenih težav. To se pravi, da se polotiš kakšnih takih malih trikov. Ne? To se pravi, da si najdeš ustrezno pot. Absolutno mora biti na koncu tudi hrana. To se pravi, da pojemo kaj dobrega, da imamo dobro družbo. In v bistvu med samo hojo in če imamo nek pogovorni tempo, bomo uživali v temu. Seveda, če bo pa nek cilj ali pa neka pot prezahtevna, nam pa ne bo fino. To se pravi, to, kar je enako za ne glede na to, ali imamo osebo z oviranostjo, ali imamo normativno osebo, moramo najdeti neko ustrezno pot, kjer nam bo dobro. Mogoče, da se na poti nekaj tudi malo potrudimo, brez tega v življenju ne gre. In če imamo tudi dobro družbo, je to res lahko prijetno s koristnim. To se mi zdi zelo pomembno, da najdemo to se pravi družbo in pa tudi ustrezno pot. No in kakšni so pa recimo vtisi teh oseb, ki osvojijo nek vrh? Za nas vemo, da ko osvojiš nek vrh, mislim, kakšne občutke imamo, ne, tega zadovoljstva, kako je pri njih? To bi vam lahko zgodbe in zgodbe razlagala. Recimo moja prva služba je bila na Zvezi paraplegikov Slovenije in ko sem prvič peljala tetraplegike na Jošta, Svetega Jošta nad Kranjem. In kako so se mi na vrhu zjokali, so rekli, a da bomo mi še kdaj videli te gore? To je nepozabno. Jaz sem bila tako stara, ne, 24, 25 let in še danes mi odzvanja in se rekla, o, časih mogoče, to se pravi, nekatere osebe se ne bojo mogle pridati, se bojo mogle pripeljati, mogoče se bojo mogle pripeljati z avtobusom, s kombijem, ampak že ti pogledi naših lepih gora veljajo veliko. Se pravi, ne samo nek kineziološka obremenitev, ampak tudi ta psihološki moment. Se mi zdi zelo pomemben, tako da to je ena taka stvar, no, kjer se mi zdi zelo pomembno. Vedno pa poskušamo tudi v okviru in planinec najde take poti, ki so za njih primerne. Imamo mogoče osebe z motnjo v duševnem razvoju, kjer vemo, da je nižja gibalna učinkovitost, to se pravi, bomo mogli najdeti relativno nepredstrmo pot, ravno prav dolgo, torej, da bojo v tem uživali. Tjaša posebno pozornost posveča tudi socializacijskemu momentu, ki ga seboj prinaša šport. Druženje, poštena igra, upoštevanje pravil, komunikacija med člani neke športne ekipe, vse to je nujno in tako se tudi skozi šport mladi lahko naučijo marsikaj. Tudi to, da je pomembno sodelovati, pa naj bo kot ekipa ali pa v samem športnem dogajanju in ne le vedno zmagovati. Ja, moja pedagoško duša včasih prav srce boli. Ko gledam recimo mlade, ki sedijo za mizo in vsak ima seveda v roki telefon in v bistvu oni se pogovarjajo, vsaj tako so mi razložili, to se pravi, oni se ne pogovarjajo tako, da si pogledajo oči in se pogovarjajo tako, kot bi se nekak normativni človek, ampak se prek telefona. In se rečem, joj, kako bi jim vzela vse te telefone in bi jih povabila na kakšno igro, kakšno skupinsko igro, na igrišče, kjer bi, to se pravi, se učili neke komunikacije, potrpeti malo kakšne stvari, potem upoštevati pravila, skratke take stvari, ki se prek nekega računalnika, telefona absolutno ne morejo razvijati, v neki taki socialni, športni igri pa prav gotovo. Tukaj bi kljub samo omenila na pomemben segment športne vzgoje, ki je v primerjavi z recimo Zahodno Evropo na visokem nivoju. Imamo skoraj da vsak dan športno vzgojo, če bi gledali športne dneve, pa tudi druge akcije, skratka, joj, da bi tole ostalo in da bi lahko te socialne vrednote
ne vem, ohranjali vsaj na tem nivoju, ki jih imamo. Čeprav naši strokovnjaki na Fakulteti za šport, ekipa dr. Juraka, dr. Starca ugotavlja, kako se gibalna učinkovitost dejansko slabša in da bi pa imamo tudi tukaj tudi ta socialni moment, skratka, zelo pomemben. Recimo, da delam dobrih 30 let na tem področju športa in invalidov in ta segment se mi zdi mogoče najbolj pomemben. To se pravi, da je človek človeku človek, ki komunicira, se pogovarja, ga gleda v oči, se mu opraviči, če je potrebno, ga daj, ki pohvali, skratka, na take vrednote, ki jih ne moramo razvijati prek. Dejansko v bistvu gibanje ni več ta neka prioriteta. Čeprav, mi dve so se zanič pogovarjali, ne? Gibanje je nekaj, kar je v človeku, ko je mejhen. Ne? Otroci so neprestano na okrog. Ne? Ja, kaj se pa zgodi? Ja, absolutno je to neka biološka potreba otroka. Ne? Omenila si družino, absolutno, to je te vrednote. Ta potreba po gibanju se dela od nič naprej. Zelo težko bomo neke vrednote spreminjali v času adolescence. To je zelo težko, ne včasih starši poslušam, ker rečejo, joj, neš pa nač noče iti ven. Ampak si tudi sama se vprašam, kako pa je bilo nekje do tega obdobja. Ne? To se pravi, da družina tukaj igra zelo pomembno vlogo. Moramo povedati, da v času adolescence sigurno telo potrebuje energijo za svojo rast in tako naprej. Da je tukaj en moment, če pogledam, če se spomnim malo svoje otroke, čeprav sta bila oba dva športnika, bila v tudi nekih tekmovalnih skupinah, kjer sta bila že v programu, je bilo tudi daj, jo težko na trening, ni pa bilo težko in sta to ohranila, zdaj, ko sta tudi stara 23, 26 let, ma jasna mi vzor, men, daj men naroden, ne, sta ona dva veliko bolj aktivna in se rečem, dobro, nekaj smo naložili. Ampak se pravim, delamo od nič naprej. Vemo, da ni nekdo ima zelo rad kulturo, absolutno, jaz to spodbujam, tudi te različne kulturne dejavnosti, ampak gibanje, moramo pa reči, človek je gibalno bitje in probajmo vsi narediti, to se pravi družina, šolski sistem, družba, zdravniki so zelo pomembni tukaj, če kdaj zdravnik reče, veste mamica, bi bilo pa fino, čim več iti na igrala in potem reče mamice, joj, sem bila pri zdravniku, pa je rekla zdravnica, treba se bo gibati. Tako da tudi oni sporočajo vedno več, moram reči, tukaj je slišati jih. Da neki sistemi so postavljeni, ja, daj pa res telefon dati za klen, dati v hladilniku skrinjo, ne vem kamorkoli, da dobimo otroke. Dobre ideje, pravzaprav. Ja, živim v Kranju, pa sem tako vesela, če jih vidim, živim res v okolju, ki je blizu športnega okolja, pa je, kdo pa samo vidim tudi otroke, no, tako da ne bi bila tukaj tako črnogleda. Pa vendarle, ja, vsak lahko da nekaj eno, ta kamenček v tem mozaiku. Jaz bi tukaj mogoče dodala, da je treba verjetno tudi malo ločiti samo gibanje pa šport. Ja. A ne? Gibanje je nekaj, kar pač res rabimo, se pravi tist normativ 10.000 korakov ali pa tako, a ne, čez pavc, če rečem, ampak jaz sem tukaj tudi zelo zagovornica športa, se mi zdi, da šport vzgaja, da res oblikuje neko samopodobo, neko samostojnost. Da je v bistvu to ena taka idealna prilika, da se človek samega sebe bolj spozna, da si ustvari neko disciplino. Jaz tudi sem bila kot otrok športnica, partner moj je tudi bil, še vedno je. In vem za ta moment, recimo, ko so na faksu potem, ne vem, pa so kolegice, pa so hujšale, ne, pa se je bilo treba spraviti teč za to, da nekak se premakneš, da pač zhujšaš. Tega jaz nikoli nisem imela, ne. Jaz sem vedno nekak potrebovala gibanje za svoj obstoj, ker mi je bilo to privzgojeno od mladih let, ker sem trenirala, ker sem šla vsak dan na trening, pa 50% časa se mi ni dal, a ne. Bi raje bila doma, pa počivala, pa sem bila zmatrana, pa če bo treba vsak dan iti, zato ker bo treba vsak dan iti, ampak jaz sem še danes toliko hvaležna za to, da so takrat moji starši vztrajali, mi smo imeli pravil, eno šolsko leto zdržiš, pa se pa odločaš, a ne. In pa če sem se pol vsako šolsko leto, ko so bile počitnice, sem začela pogrešati, pa sem se na novo odločevala 14 let zapored, a ne. Pa sem imela tudi sicer malo smolo s poškodbam, pa sem tudi vesela, ker nisem material za vrhunski šport, sem si mogla tudi to priznati, a ne. Se
Tudi, to je tudi v bistvu dobra lekcija, ne? Na nek način. Ja, moraš vedeti, ne? A boš tam šel na olimpijske, pa ti bo tis kaj pomenil, ali si skos malo, jaz sem skos preračunavala. A če se poškodujem, a bom imela izobraz, bom šla na faks, a bom imela maturo, ne? Tako sem bila ta preračunljivc, kar v športu, vsaj v mojem, nisi smel biti, ne? Si mogel jeti all in to je to. Ampak dobro, mene tako življenje pelo, sem vesela. Hočem pa reči, da to, šport, vse te kvalitete, ki jih dobiš kot športnik, se mi zdi, da je to tudi nekaj, kar, ne vem, jaz za tem močno stojim, jaz to zelo spodbujam. In isto, seveda, kulturne vrednote, vse to, ja, ne, se tudi, mislim, jaz imam tudi zelo rada zgodovino, še vse in mi tega ni manjkala, ne, se sem tudi v bistvu skozi šport nek ta time management usvojila bolj, ne. Ampak, ja, spoznati naše otroke s športom, naj se sami odločijo, itak pol tudi malo družba potegne, ampak probati jih nekam, nam reka zeporint, ampak nekak naštimati, da pri nečem malo ustrajajo, no. Pri nas vse vrti okrog žoge. Ja, jaz sem igrala rokomet, se tudi malo poškodovala, ne? Smo že kar nekajkrat rekla, ne, o poškodbah, tako da to je en tak segment, kjer je lahko problematičen. Mož se je ima manjšo žogo, teniško, sin je bil nogometaš, nogometna žoga, no, hčerka lepa odbojkarca, tako da imamo res vse vrti okrog žoge. Tako da, že ko sem pač postala mama, sem rekla, ne, neko gibanje pa pri nas bo vrednota. In sploh, v bistvu, kar je bilo možno, vsak trenutek je bilo možno, smo šli ali na kolo, smo šli na rolerje, smo šli na igrišče, skratka, sploh je bilo to, sploh se mi ni zdel, da bi kaj razmišljala, kaj strokovno, ker se mi zdel to prav nekak na obvezano, da smo gibalno dejavni, nisem si, absolutno nisem imela zdaj želje imeti neke tekmovalce, otroke pa sta šla na nekem nivoju, sta bila in smo jih podpirali maksimalno, kar je bilo mogoče, tudi na tak način, da smo kdaj kakšen dopust kaj prestavili, to se pravi, če je bila tekma, ker sta bila v športnih igrah, to se pravi, ne more ekipa biti brez enega igralca, tako da se nam je zdelo to tudi pomembno in nam to ni bila neka žrtev. Tako da, ne vem, tudi samo, kar spomnim, se ukvarjam z gibanjem in se mi je zdel to prav nekak, da spoh ni bilo treba kaj dosti razmišljati. Ne. Imela pa sem neke strokovne podlage, nisem si želela, da bi bile kakšne poškodbe, kar se tiče otrok, tako da pa včasih ne moš tega nadzorovati, ne. Lahko pridejo tudi kakšne take težave. Jaz sem malo navezala na to, kar je Urška rekla, pa zdaj ti bom po mojem ukradla vprašanje. Ampak Urška je pač rekla to, da pride do neke discipline, pri vzgojiti v bistvu športnik, time management in podobno. Ali šport, zdaj zelo direktno vprašanje, ali imamo kakršnokoli študija ali kakršnokoli raziskave, ki to potrdujejo, ali šport podpira v bistvu tudi direktno vpliva na učni uspeh? To je bilo, kar precej raziskave bilo narejeno, to se pravi, zdaj jaz sem na pedagoški fakulteti, kjer sodelujem oziroma sem sonosilka predmeta psihomotorični razvoj in učenje in prav študentom, to so bodoče specialne pedagoginje pa logopedinje, tudi prikazujemo primere učenje skozi gibanje in recimo že en prav en tak primer, ali si, kdaj si kakšne stvari lažje zapomnemo, ali takrat, ko jih napišemo, ali takrat, ko jih natipkamo. In recimo raziskava je ugotovila, da si veliko bolj zapomnimo, če zapišemo, ker je veliko bolj taka motorična akcija in ker je tudi pritisk s pisalom na podlago, skratka, en tak res tak praktičen primer, potem poučevanje, recimo tujih jezikov skozi gibanje, poučevanje matematike, naravoslovja. Skratka, to so vsi predmeti, kjer je kar veliko tudi gibanja, čeprav mislimo, da temu ni tako, ampak sigurno držanje geometrijskega šestila, ravnila, to so vse take motorične, finomotorične akcije, ki so tudi zelo pomembne in pri katerih imajo recimo prav naši otroci z določenimi težavami, kar precej težav. Tako da vprašanje, da odgovorim absolutno, tudi recimo profesor Strel je ugotavljal, da so bili srednješolci, gimnazijci, tisti, ki so imeli višjo gibalno učinkovitost, izmerjeno s športno-vzgojnim kartonom, so bili tudi veliko bolj uspešni na maturi. Tudi ta povezava je bila ugotovljena, tako da ja, absolutno zelo pomembno. To se jaz lahko zdaj navežem, pred parim tedni smo imeli v vrtcu
roditeljski sestanek in so nam povedali, ne se sekirati, če vas otrok ne gleda, pa zraven se igra, ker mu vi nekaj razlagate, verjemite, da vas bo bolj slišal, pa si bolj zapomnil, kot pa če vas gleda nepremično, takrat si bo verjeten manj zapomnil. Verjeten gre kle za zelo podobno zadevo. Se pravi, takrat, ko je nekak motorično aktiven ali nekaj se stavlja ali nekaj skače, koliko mu gre več v programu software noter, kakor pa če te nepremično gleda, ne, ko pač v bistvu mehenga dvoletenga, triletenga otroka ne moreš tega zahtevati. Ne. Če lahko dodam, prav pri gibanju se res vzpostavljajo nove povezave, okay. Nevrološke povezave. Uh-huh. Torej, če imamo na eni strani ja, gibanje kot neko gibalno akcijo, gibalno dejavnost, pa mogoče kakšno kognitivno, je to, mislim, zelo dobro. Čeprav so bili kakšni projekti, recimo tudi v šoli, kjer so otroci sedeli na tistih velikih žogah, pa potem ni bilo prav velike pozornosti in koncentracije, pa potem so ti žoge šle iz šole ven, tako da, no. Ampak po mojem, ko se je navadil, da je žoga del njihovega učnega procesa, bi po mojem šlo lažje. Na začetku se morajo pa dati pač to ven iz sebe, da pač to igra. In se mislim, da pri otrocih včasih morda res malo prehitro pričakujemo v bistvu preveč, a ne? Ampak kje pa motivacija tukaj? Kako pa zmotivirati? Ja, in tak dober primer je recimo gozdna pedagogika, če ste slišali v zadnjem času, kjer gre recimo zdaj, to se pravi, učni proces ven iz neke klasične predavalnice. Tudi na naši fakulteti imamo kolega dr. Torkar, ki spodbuja on področje naravoslovja, spodbuja to gozdno pedagogiko, se pravi učenje v nekem takem zelo dinamičnem okolju, kot je narava. Pa imamo tudi primere, recimo orientacija, ne, iskanje zaklada, tudi zopet v naravi. Tako da meni narava veliko bližje, ne, tako da če bi lahko neki del nekega učnega procesa dali iz predavalnice ven v okolje, jaz mislim, da bi tudi dosegali in tudi raziskave nakazujejo, da se dosežejo višji cilji, mogoče proti učni. No, ja. Definitivno je tudi tukaj pri nas v Sloveniji zelo pomemben, kje živimo. To smo se že mi da večkrat dotaknili, a ne. Se mi zdi, da centru, sploh Ljubljana, tako bolj urbano okolje, to vse skup malo teže mi gor na Bledu, na Gorenjskem, ne vem, se mi zdi avtomatično, otroci so zunaj, tudi vrtci so tako nastavljeni že in vsi to počnejo, a ne, tudi potem družba potegne, medtem, ka, ja, ni treba, da so zdaj neki hribi, pa da te nekam potegne ven, ampak dejansko, a ne, lahko je prav to, prav park ali pa gozdiček ali pa nekaj, da gre človek pač samo ven, pa se stavlja ali pa otrok se stavlja tiste vejce, pa tako, ne, je lahko že dost. Ni treba, da je zdaj ne vem kak pohod, ne. Ja, se mi zdi, da je to tisto slovensko all in ali pa nič, ne, če ne bomo glih na Triglo, pa ne gremo tudi ne do sosednje vasi pa nazaj, ne. Družine pa niso le starši in mlajši oziroma odraščajoči otroci, pač pa tudi starejši člani družine. Zato me zanima, ali Tjaša kot pedagoginja, katere poslanstvo je spodbujanje gibalno-športnih aktivnosti vseh otrok in mladostnikov s ciljem čim bolj kakovostnega razvoja bio-psihosocialnih razsežnosti posameznika, enako misli tudi o športu, o gibanju starejših. Sogovornica nama je z Urško ponudila izjemno izkušnjo. Imam Taščo, ki je v domu za ostarele na zaprtem oddelku, ker ima demenco. In poskušamo 2-3 krat na teden jo res vzeti ven in prav trening naredimo snov, to se pravi hoja po stopnicah in če je toliko dobra, ji damo tudi za zlikati, ker tudi likanje je zelo dobra neka taka gibalna dejavnost in vi bi mogli videti mojo Taščo pred likanjem pa po likanju in se rečem, nikoli ni prepozno. In seveda imajo tudi v domovi za ostarele, imajo zelo tudi gibanje, kot seveda bi si mi želeli še več, ampak kljub vsemu ne, nikoli ni prepozno. Nikoli ni prepozno in res, to, kar smo se tudi že pogovarjali, tokom našega pogovora, najdeti nekaj, kar ti je dober. In to, recimo, ko smo se pogovarjali, ker tudi se pogovarjamo o osebah s posebnimi potrebami, 14 dni nazaj sem bila prisotna na fantastičnem predavanju, kjer so bile osebe z avtizmom, imele dosti težav v šolskem sistemu, ampak zdaj kot mladostniki, ena od
pleše, uživa, plese njeno življenje, drugi teče na daljše proge, tretji se ukvarja z borilnimi veščinami in našli so si gibalno športno dejavnost, v kateri uživajo. To se mi zdi zelo pomembno. Bi mogoče, Tjaša, eno zaključno misel, kaj bi želela za naše poslušalce danes, da odnese od tega našega pogovora oziroma kaj bi želela deliti v svet? Če imate v bližnjem okolju kakšnega, ki ima stisko, ki nima želje po gibanju, dejte ga spodbudati, povabite ga na sprehod, oblečte si športno majico, športne hlače, boste videli kakšna, da človek, ki je bil pred povabilom prej in kakšen je bil pol, to so res velike spremembe, kjer lahko že 30 minut v zelenem okolju osebo spremeni. In povabite ga, se pa zavedamo, da ima marsikdo kdaj v življenju, nima želje po gibanju, ampak potem se počutiš res toliko bolje, tako da ne, nikoli ne obupati, sej vdaj se nam naljubi, se zvlečemo na škotiček na kavču, ampak jutri je nov dan in zopet možno za en tak, za uživanje v življenju. In nikoli ni prepozno, Tina. Hvala. Lepo, Ane. Jaz se ful zahvaljujem Tjaši. Urška, mislim, da smo dobili danes kar en tako zanimivo dodatno poslanstvo v tem našem podcastu. Mislim, da se zelo veseli, Ane. Ja. Ja. Hvala, Tjaša. Ja. Si bila naša gostja. Hvala za povabilo. In se mi slišimo prihodnič, mi dve z Urško že tuhtava nove goste. Yes, tako. Hvala. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Appleovi ali Googleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju.